spodnjim primerom bomo prikazali, kako lahko uporabite bližnico do menija za nastavljanje sedežev. Gumb se nahaja med stikali za električno nastavitev položaja sedeža. Odvisno od vozila, funkcija masaža omogoča nastavljanje parametrov voznikovega in sovoznikovega sedeža. Za vklop shranjevanja položaja sedeža v meniju Sedež izberite možnost Nastavitev. Funkcija impulzivnega prilagajanja One Touch, ki je na voljo v novem vozilu Espace, prek sistema E-Link 2 omogoča zlaganje zadnjih sedežev posamezno ali vseh skupaj. Pomembno. Mizice na zadnji strani sprednjih sedežev morajo biti zložene. Izberite sedeže, ki jih želite zložiti, pritisnite možnost Zloži in izbiro potrdite.